stiskanje pesti, grizanje nohtov, strastno navijanje, popravljanje motorjev, strah, objemi ob padcih in kriki sreče ob zmagoslavjih. Vse to na dirkah občutijo starši dirkačev. Ti so v življenju mladih voznikov in voznic nepogrešljivi člen do uspeha. Stojijo jim ob strani, ko je to najbolj pomembno, v najtežjih in najlepših trenutkih. Prva vloga mora biti kot starš, druga vloga pač pomoč pri vsej stvari. Pred tekmo vedno narediva en ali dva treninga. Med tekmo je moja naloga, da sem njen motivator, po tekmi pa, da se veselim z njo. Starši so na dirkaški konec tedna, deklica za vse. Od kuhanja kosila do pomivanja posode, pripravljanja motorja, bodrenja in še bi lahko naštevali, kar vse naredijo za veselje in uspeh svojega podmladka. Vloga mame je, da pripravi hrano večinoma, da otroka čim bolj sprosti. To je pa tudi to, pa sebe predvsem sprostiti. Moj zelo velik ob strani stojim, tako da ne vem, kaj bi sploh lahko rekel, da mislim, da se zelo posebej zraven. Prvičina stvari, razen pred dirko, pustim sve na samega boksu, ker rab svoj mir, da se skoncentrira, ima svoj protokol in tukaj se ne mešam. Ni vedno lepo, še manj enostavno, saj vsakokrat ne gre po načrtu. Okvare motorjev ter paci so sestavni del motošporta in v težkih trenutkih morajo svojim otrokom stati ob strani. Važno, da je v športnem duhu, ko bi rekel, vzgojen, ne, tako bi rekel, in da prenese otrok poraze in uspone, vse. Najbolj pomembno med samo tekmo in nasploh pri motošportu se mi zdi, da konča tekmo cela. Seveda, če pa pride zraven še rezultat, pa toliko bolje. Namoravamo biti, dok bo njega vola. Mi ga ne silimo, ne bremzamo. Zdaj, če bo on rekel še, če pa konc, pa konc. To smo tudi s trenerjem se pogovarjali, na silo nič ne gre. Kot da ima proste roke. Vedno morajo biti trdni in pogumni, tudi ko ob stezi, progi, poligonu oddaleč spremljajo svoje potomce med brezkompromisnim dirkanjem. Med vsako tekmo tu je pa, pred vsako tekmo je pa zmeraj živcev, polno, napetov. Zame kot mama je najbolj važno na koncu, da so otroci žive in zdrave. Največkrat me je strah, da ne bi prišel, ker se mi zdi, da so stvari, ki jih znava, ki dela. Pa mogoče dajte kakšne seskoki, da me je strah, kako bo pristel. Drugač pa nekih strahov večjih nimava tako skupaj. Ja, nevarnost obstaja, vendar, če si pripravljen tako fizično, psihično in na dirko je tudi poškod manj in je lažje vse skupaj. Strah nikoli ne izgine, toda veselje njihovih otrok odtehta vse nevarnosti, težave ali nevšečnosti, s katerimi se soočajo. Dober rezultat pa je pika na i vloženemu trudu. Želje so, da čim bolj uspešno končajo oziroma da čim bolj uspešno nadaljujejo vse tekme, na katerih se bodo udeležili. Jaz bom vseeno dajal podporo, dokler bom to želel, skozi bom v strani, bom pomagal svojimi nasveti s pomočjo finančno in v vsakem primeru bom z njem. Želja za prihodnost je seveda, da pač, ne vem, naslednjo sezono probamo prejiti v višjo kategorijo mini in nadaljevati nekako ta šport, seveda pač mora biti ona sama pripravljena, da se ta zadeva tudi realizira. Tinkaro bom podpiral, kolikor me bo še naprej potrebovala. Želim si pa, da še vozi še vedno tako z veseljem in dušo. Starši so hrbtenica vseh mladih dirkačev in dobro položeni temelji so najlepši gradnik za kasnejšo, uspešno športno pot vsakega športnika.